Papež Frančišek je danes v audienco sprejel delegacijo z Češke. Ta je v Vatikan prišla ob 600. obletnici smrti reformatorja Jana Husa, da bi ob grobovih apostolov Petra in Pavla obhajala spravno bogoslužje. Današnje srečanje je bilo po papeževih besedah priložnost za obnovitev in poglobitev odnosov med različnimi skupnostmi. V poslušnosti voli Gospoda Jezusa, ki je na vigilijo svojega trpljenja in smrti očeta prosil za enost svojih učencev. Imamo dolžnost, da spodbujamo vedno večje medsebojno poznavanje in dejavno sodelovanje. Veliko prepirov iz preteklosti zahteva, da bi bili na novo ovrednoteni v luči novega konteksta, v katerem živimo. Soglasje in zbližanje bosta dosežena, če se bomo s tradicionalnimi spornimi vprašanji soočili z novim pogledom.